Anja Novak s pesmijo Vso srečo ti želim. Ej, dekle, ti ja, dekle s svetlim očmi, enake tebe ni, gori, gorelo srce za te samo, so srečo ti želim, ne bo z menoj ali z njim. Ko pred menoj stojiš, sijati mi pustiš oči nebeško luč, ki vseh src ima ključ. So srečo ti želim, dekle, z menoj, ne z njim. Ko pa obračaš preč, nalašč obraz cveteč, pogled tvoj sem ter tje po njem ozira se, so srečo ti želim, z menoj, ne, ampak z njim. Ko pa moja žalost ne zbudete pesmice, pustiš pospel gorko, nastavljaš njimko, so srečo ti želim, dekle, z menoj, ne z njim. Ko ti pa drugi dan pozabiš mojih ran, te vidim z njim kramljat. Sladko se posmehvat, so srečo ti želim, z menoj ne, ampak z njim. Ko mislim, kak bi bil jaz srečen, ako vil krog pasa bi roke, te stisnil na srce, so srečo ti želim, dekle, z menoj, ne z njim. Ko pa v plesu se vrtiš, na prsih mu sloniš, od rok obsežena z rokami obsegaš ga, vso srečo ti želim, dekle, z menoj ne, ampak z njim. Ne sme več biti tako. Bolj enemu slovo. Bolje je nesrečen biti, kot pa srečo z njim deliti. Vso srečo ti želim. Naj bo z menoj ali z njim.